kriterije izpolnjuje 51 prosilcev, a do stanovanja z neprofitno najemnino jih bo lahko prišlo le 8. Občina za nakup stanovanj denarja nima, bi ga pa našla za obnovo podarjenih vojaških stanovanj, pravi župan. Naj povem podatek, da občina Brežice je imela v letu 2013 proračun prihodke 28 milijonov, v lanskem letu za 7 milijonov manj in mislim, da nam je vsem jasno, da si občinski proračuni več ne moramo prevoščiti nekih dodatnih socialnih izdatkov. Število prosilcev za socialna stanovanja je več let enako, spreminja pa se struktura. Prihaja do izjemnih stisk družin in občina se srečuje s problemom neplačila stanarin. Tako da smo v preteklem mesecu vložili na sodišče dva predloga za deložacijo. Za reševanje takih primerov bi potrebovali bivalne enote. Občina Brežice je posredovala občinskemu svetu gradivo, da bi enega od objektov, s katerimi razpolaga že občina Brežice, prekvalificirali iz neprofitnih oziroma tržnih stanovanj v bivalne enote. Gre za objekt nasproti starega doma upokojencev na Prešernovi ulici. Želeli pa smo si dobiti stari dom upokojencev nazaj, katerega bi preuredili v bivalne enote. Žal nam tu ministrstvo ni uslišalo in nam ta dom ni preneslo na občinsko last, tako da v tem trenutku bivalnih enot ne moremo naprej izvajati. V Brežicah bi želeli čim prej odgovor od države, ali se bo odzvala na potrebe lokalne skupnosti in predala nepremičnine, s katerimi negospodarno razpolaga.